Cona Tezno je danes sodobna industrijska in poslovna lokacija, ena od največjih v tem delu Slovenije. Gospodarsko jedro Maribora in širšega območja, stičišče sodobnega znanja in podjetniške tradicije. Prostor, v katerem se tkejo neštete poslovne vezi mesta ob Dravi s svetom. Njeno okno v svet so tudi odlične prometne povezave. Cona leži ob križišču velikih in pomembnih evropskih transportnih poti v neposredni bližini slovenskega avtocestnega križa. S sodobnimi cestami je povezana z vsemi stranmi sveta. Železnica Dunaj-Trst, zgrajena že davnega leta 1857, teče tik ob coni in povezuje območje z evropskimi železniškimi koridorji. Jadranski luki Koper in Trst sta oddaljeni le dobrih 200 kilometrov. Odlično dostopnost dopolnjuje letalski promet. Cona Tezno je od prenovljenega mariborskega letališča oddaljena le nekaj kilometrov, do letališč v Zagrebu in Gradcu pa je dobro uro vožnje. Zavod Poslovno-proizvodna cona Tezno živi s cono in podjetji v njej. Svojo ekipo upravlja in vzdržuje skupno infrastrukturo in naprave, oskrbuje podjetja z vsemi vrstami energije, skrbi za prometne in zelene površine. Združuje in zastopa interese podjetij pred mestnimi oblastmi in širše. Vedno in povsod si prizadeva za družbeno odgovorno ravnanje. Pri prevozih v coni, varčevanju z vsemi vrstami virov, ravnanju z odpadki. In odnosih s podjetji v coni, zaposlenimi, kupci in drugimi partnerji. Za častitljivimi zidovi in v številnih sodobnih novih stavbah vrvi poslovno življenje. Danes tu deluje 212 podjetij z več kot 3800 zaposlenimi in raznolikimi dejavnostmi, od proizvodnje do storitev z visoko dodano vrednostjo, ki se med seboj dopolnjujejo in povezujejo. Slovensko gospodarstvo v malem. Pa se sprehodimo med njimi. Uspešna podjetja iz avtomobilske in kovinsko-predelovalne industrije sodelujejo z najuglednejšimi svetovnimi proizvajalci. Razvijajo in izdelujejo dele in sklope za avtomobilsko industrijo, proizvajajo stroje za tekstilno industrijo in pralniško opremo ter razvijajo in izdelujejo specialna orodja za stroje. Pri nas so prostor našli tudi strokovnjaki z področja informacijske tehnologije. Skrbijo za strežnike, razvijajo aplikacije ter svetujejo o računalniških napravah in programih. Promet in s prometom povezane storitve so pomembna dejavnost v coni. Tu delujejo učitelji varne vožnje. S sodobnimi skladišči in orjaškimi tovornjaki se zagotavljajo celovite in kakovostne mednarodne logistične storitve v cestnem tovornem prometu. Poskrbljeno je tudi za servis viličarjev. Celovite rešitve za učinkovito rabo energije snujejo strokovnjaki za energetsko optimizacijo zgradb, klimatizacijo in prezračevanje. Razvoj, tehnološke raziskave in izobraževanje na področju varjenja pa podpirajo razvoj vrhunskih varilcev. Dejavnosti z visoko dodano vrednostjo zaokrožajo storitve z področja močnostne elektronike ter razvoj in proizvodnja sestavnih delov za električna vozila in plovila, laboratoriji in ekipe za homologacijske preglede, preskuse in meritve vozil ter ponudba in servis kakovostne profesionalne razsvetljave. V coni se obdelujejo površine z metalizacijo, strojnim brušenjem, struženjem in reskanjem. Delujejo ekipe visoko usposobljenih strokovnjakov, ki izvajajo inženiring na področju strojegradnje, avtomatizacije, informatike in računalništva, vključno z razvojem in izvajanjem storitev za proizvodnjo. V celoti za tuje naročnike. Nekatera podjetja uporabljajo za površinsko in toplotno obdelovanje kovin ter razrez in varjenje laserske tehnologije, druga izdelujejo, sestavljajo in varijo jeklene konstrukcije na klasični način. Vendar v coni ne delujejo le kovinarji. Tu so tudi strokovnjaki za izdelavo lesene embalaže in mizarske storitve z dolgoletno tradicijo in strokovnjaki, ki perejo plastično embalažo, da se lahko ponovno uporabi. Vse od velikih vsebnikov do drobne embalaže. Ob robu cone deluje sodoben tehniški izobraževalni center, ki izobražuje mlade in odrasle tudi za podjetja v coni.
Tukaj sta še dve inovativni podjetji. Eno na področju razvoja in proizvodnje elektronike z mlado in inovativno ekipo strokovnjakov, drugo pa z ekipo strokovnjakov razvija in izdeluje prototipe ter uvaja izdelke v proizvodnjo po željah kupca. Med proizvajalci transportnih sredstev je treba omeniti tudi podjetje, ki proizvaja transportna kolesa in vozičke ter europalete. V prostorih nekdanje tovarne vozil izdelujejo luksuzne turistične, mestne in specialne avtobuse za večja svetovna letališča. Za avtobuse Iveco je v coni na voljo edini pooblaščeni zastopnik in serviser v Sloveniji. Podjetjem so na voljo računovodske storitve, davčno in poslovno svetovanje, knjigovodske in revizijske dejavnosti, pa še inovativni in konkurenčni finančni programi ter zavarovalniške storitve. Za varnost v coni in tudi zunaj nje skrbijo strokovnjaki, ki zagotavljajo varovanje premičnin in nepremičnin ter sisteme tehničnega varovanja. Restauracija v coni skrbi za okusno prehrano zaposlenih med delovnim časom. Podjetja, zaposleni in obiskovalci lahko v poštno-logističnem centru z dežurno pošto opravijo tudi poštne in bančne opravke. Svojo operativno enoto ima v coni Tezno tudi banka. Tudi za športne aktivnosti je poskrbljeno. Sredi cone je športni center za različne borilne veščine, rekreacijo in izobraževanje in tenis klub za izpopolnjevanje teniških veščin otrok in odraslih. V coni se razvijajo in izdelujejo visokokakovostni izdelki za ustno higieno in potekajo izobraževanja z tega področja. Ob rob cone se je preselil še Zavod za pokojninsko in invalidsko zavarovanje. Taka je cona danes na pozidanem območju nekdanjega Tama. In to je ekipa zavoda, ki si prizadeva za ohranjanje in razvoj cone Tezno. Zavod ni le upravljalec cone. Prerasel je v spodbujevalca skupnih, tudi razvojnih interesov podjetij v coni. Spodbuja povezovanje podjetij, se vključuje v evropske projekte, sodeluje z Univerzo v Mariboru ter drugimi izobraževalnimi in razvojnimi organizacijami v okolju. Širi dober glas o coni in njenih podjetjih doma in na tujem. Onkraj tovarniških dimnikov in živahnega prometa pa še vedno sameva velika prazna površina, ki čaka inovativna podjetja in ljudi z znanjem in izkušnjami, da jo bodo oživeli. Da bo cona postala stičišče vrhunskega znanja in uspešnih podjetij. Da bo uresničila svojo vizijo, postati odlično razvojno, industrijsko in storitveno središče države.